Brezplačnikov je taki, ki imajo v bistvu so sami sebi namen in ne prinašajo novih strank. Če pa uporabiš formulo paket, pa lahko tvoj brezplačnik postane najmočnejše orodje za povezovanje, za zaupanje in pa za konverzijo brez tiste vsiljive prodaje. Hej, dobrodošla v podjetniškem podcastu Legendarni, ki je namenjen vsem, ki želite svojim delom pustiti trajen pečat in ustvariti več kot le uspešen posel. Če se še pa ne poznava, moje ime je Maja in podjetnikom in podjetnicam pomagam pri gradnji brenda, vse od postavitev temeljev celostne grafične podobe, spletne strani, ki konvertira obiskovalce v stranke in rasti in razvoju brenda. Zdaj, če veš, da že potrebuješ brezplačnik ali ga narediti iz nule ali končno narediti enega takega, ki ti bo konvertiral, ki ti bo prinašal stranke in želiš eno tako bližnjico oziroma ekspresno pot, potem ne rabiš poslušati niti tega podcasta, lahko pogledaš na link spodaj, kjer ti bom pripela link do paketa Darilo 2.0, kjer dobiš vse, kar potrebuješ, da ustvariš res učinkovit svoj brezplačnik, od planiranja do templateov, kaj napisati v maile, do vizualne predstavitve, skratka vse, kar potrebuješ, link najdeš spodaj. Zdaj pa gremo pogledat, kaj je v bistvu ta formula paket, ki ti bo pomagala, da tvoj brezplačnik v bistvu postane veliko boljši oziroma postane odlično orodje za povezovanje, grajenje zaupanja in pa za konverzijo. Torej, če gremo kar po črkah PAKET, torej paket, P je za pritegne pozornost. Torej, zelo pomembno je, da je tvoj brezplačnik takšen, ki pritegne pozornost. Pritegne pa pozornost največkrat tako, da je to nekaj, kaj tvoje stranke zanima oziroma rešuje nek mini problem, ki ga tvoje stranke že imajo in iščejo rešitev. Tako v bistvu zbudiš pri njih veliko zanimanje in jim skozi ta brezplačnik lahko v bistvu pomagaš, da pridajo do neke prve rešitve in se spoznajo s tabo. Torej, prvi korak je, da pritegneš sploh pozornost. Velikokrat, kdaj ne pritegnemo pozornosti, je, kar vidim pri podjetnikih pa podjetnicah, se pogosto zgodi, je, da rečejo, ok, jaz bom zdaj dal nek brezplačnik, ok, imam tam eno predavanje, ki je 2 uri dolgo, pa bom to dal kot brezplačnik. To ni nujno nekaj, kar si tvoje stranke želijo, tako da daj se postavi v vlogo tvojih idealnih strank in razmisli, kaj je tisto, kar si res želijo in že iščejo. Potem pa jim seveda daš tudi tisto, kar potrebujejo. Druga črka je torej A in sicer, da se aktivirajo. Zdaj, če samo pritegneš pozornost, pa potem nič ne naredijo, potem ni to mogoče najboljši brezplačnik. Zato je zelo pomembno, da se torej aktivirajo v stilu, da rečejo, ja, jaz si to želim in se prijavijo na ta tvoj brezplačnik oziroma ga pridobijo. Tretja, torej pri paketu, PAK je torej K, kjer pride do konverzije, kjer točno ne samo, da grejo v akcijo in pogledajo več o tem tvojem brezplačniku, ampak v bistvu tudi brezplačnik torej pridobijo ali snemejo, se prijavijo in tako naprej in ga tudi zelo pomembno konzumirajo. Torej, pogledajo vsebino, zato je zelo pomembno, kakšna je tudi ta vsebina v tem tvojem brezplačniku, ker na eni strani, če jih zasujemo z 30-dnevnim programom, potem verjetno vsi ti potencialne stranke mogoče ne bodo konzumirale tega in če ne konzumirajo, potem verjetno tudi ne bodo naredile koraka naprej. Tako da ne jih obremenjevati z nekimi obširnimi zadevami, treningi, videi, vadbami ali kakorkoli, ampak to je nekaj takega za pokušino, nekaj sladkega in tako naprej. Recimo, da ti dam za primer, če greš v trgovino in ako imajo v trgovini tiste stojnice za pokušino, mogoče kakšne hrane ali nekaj takšnega, Zdaj, če ti tam ponudijo celo kosilo, zdaj probaj ti to kosilo, je celo kosilo za pokušino in se ti naješ, potem verjetno nimaš želje iti v njihovo restauracijo takoj jesti. In enako je v bistvu pri brezplačnikih. Tukaj v trgovini ti dajo torej za pokušino en mali košček, da vidiš, če mi je všeč, super, grem naprej recimo na kosilo ali pa večerjo, če pa mi ni všeč, pa je tudi ok, ampak da se lahko odločimo. Torej, ne damo, zdaj preobremenimo naših potencialnih strank s tem, da jih v bistvu preobremenimo
da jim damo totalno preveč in potem ne naredijo koraka naprej. To ne pomeni, da bomo zdaj z njimi manipulirali, da jih bomo okoli prinesli pa jim dali samo malo, zato da jim bomo lahko več potem prodali, ampak to je v bistvu iskreno neka pokušina, da lahko vidijo, ali je v bistvu sodelovanje z nami recimo smiselno ali za njih ali pa tudi ne, in oboje je ok. Četrta, smo že pri EO, je, da vključimo element zaupanja. Torej, ko se nekdo dvigne roko, da ga zanima, da se aktivira, da se prijavi, da konzumira, potem potrebujemo znotraj našega brezplačnika tudi nekaj, kar nam bo gradilo zaupanje. Zakaj? Ker brez zaupanja tudi ne pride do nakupa. In sicer na eni strani zaupanje, da je ta tvoja rešitev res prinese rezultate, in na drugi strani zaupanje, da je to, kar ti počneš, oziroma da nisi pač ne pridi prav, torej zaupanje v tvojo metodo in pa tvoje delovanje. Karkoli pač to je, ali je to spletna stran in tako naprej, da ti vse v bistvu deluje ok. In kako zdaj zgraditi, kaj je lahko ta element zaupanja, je lahko v bistvu gradimo preko e-mail sekvence, torej da pošiljamo potem, ko se nekdo prijavi, da ne pozabimo na e-mail sekvenco, ampak pošiljamo tudi redno maile in jih povabimo na pravih korakih tudi naprej. Lahko je tudi preko zasebnih sporočil, če imamo njihov kontakt. Skratka, da v bistvu jih pripravimo do tega, brez manipulacije, pripravimo do tega, da si želijo še več. Torej, da zbudimo v bistvu pri njih željo še po več. Okay? Zdaj, veliko krat jaz potem tukaj vidim, kaj zdaj napisati v te maile. Če se nekdo prijavi na naš brezplačnik, pa se potem sproži sekvenca mailov, kaj zdaj napisati, koliko mailov napisati in tako naprej. Če hočeš bližnjico, torej kot sem že omenila, bom spodaj pustila do tega programčka Darilo 2.0, to je napredno darilo, ki dejansko pač vodi stranke od tega, da se prijavijo do nakupa, in je znotraj tudi prav napisana celotna sekvenca mailov, kaj napisati v kakšen mail. To ne pomeni, da bojo zdaj vsi, ki so kupili Darilo 2.0, imeli enake maile, ampak je v bistvu sistem, kako v bistvu svoje zgodbe vključiš in katere zgodbe vključiti in na kakšen način jih vključiti. Tako da je v bistvu potem vsaka sekvenca tudi nekaj svojega. Tako da, če rabiš bližnjico, poglej spodaj. To je res ena taka, ko enkrat to znaš napisati, pa ti deluje, je lahko res zlata vredno. In pa zadnja komponenta je transformacija. Torej, da naredijo naslednji korak. Torej, prvo transformacijo je fino, da že dobijo znotraj tega brezplačnega darila, in pa druga transformacija je pa tista, da v bistvu grejo korak naprej, da investirajo, torej s tem, da kupijo, ker saj vemo, kako je, s tem, ko kupijo, investirajo v neko rešitev, ki jo pač iščejo. In tako imamo v bistvu cel paket. Zdaj pa mogoče še pogledamo dva primera, kaj bi lahko bil brezplačnik, da ti bo bolj jasno, recimo, kako gre. Pa če vzamemo za primer recimo eno jogo učiteljico, kaj bi lahko bil recimo njen brezplačnik, bi lahko bila recimo 5-minutna vadba, ki zbistri misli pred 6. uro zjutraj, bolj kot kava, nekaj takega. Se pravi, za to 5-minutno vadbo bi bila res velika vrednost in bi dobili izkušnjo, na kak način ta jogijska dela. In za tiste, ki zdaj, če je ta jogijska recimo sploh nekako specializirana za to, da dvigne energijo, da zbudi in tako naprej, je potem lahko ta brezplačnik res pritegne pozornost pri tistih pravih strankah, kjer že iščejo mogoče neko alternativo za kavo, pa je mogoče še ne poznajo in potem se aktivirajo, in jih potem peljemo naprej. Potem, če bi recimo pogledali primer za mogoče kakšnega energetskega zdravilca, če je malo drugačni, kako bi pritegnili pozornost z brezplačnikom, torej da pogledamo, kateri problem imajo naše stranke. In mogoče bomo ugotovili, da če smo mi nek energetski zdravilec, bo mogoče veliko strank pomislilo, oziroma ne bo verjelo, da to deluje, ali pa bo imelo kakšne pomisleke. In lahko pogledamo, kakšne pomisleke ima moja idealna stranka in kako ji lahko pomagamo
priti do pravega. Mogoče bo naša idealna stranka jo v bistvu skrbelo, a ne, ker je to nekaj energetsko zdravljenje, mogoče nekaj, kar ne morejo takoj videti, kar ne morejo takoj občutiti, a ne, ni nekaj fizičnega in je naše stranke mogoče strah, kako zdaj izbrati tistega pravega zdravilca, ki bo res naredil rezultate in tistega, ki bo mogoče samo odprl rano, pa potem pustil, a ne, ali pa da nas bo samo okoli prinesel, a ne. Se pravi, lahko za našo stranko, recimo kot brezplačnik, ponudimo mogoče recimo neki PDF ali pa video z 5 rdečih zastavic pri izbiri energetskega zdravilca in kako prepoznaš torej pravega zase. Recimo, ne? In s tem v bistvu damo noter neke kriterije oziroma neke točke, ki bodo na eni strani torej našim potencialnim strankam odprle oči, da bodo vedle, kam se usmeriti, a ne? Oziroma na kaj paziti, ko zbirajo recimo zdravilca, zato da ne bodo v bistvu se okoli prinesle in tako naprej. In s tem jim v bistvu tudi res damo zelo veliko vrednost, kako zbrati zdaj pravega zdravilca zase, na kaj paziti. In na drugi strani, kot zdravilec lahko pozicioniramo tudi sebe zelo dobro, ker pač je nekako potem smiselno, da če zberejo nas, se vsem tem rdečim zastavicam oziroma, kako bi rekla, opozorilnim znakom in tako naprej tudi izognejo. Tako da je to lahko še eno malo drugačno darilo, ki pa zelo lepo lahko pomaga našim idealnim strankam in jih pelje korak naprej, ogreva, zaupa in konvertira v stranke. Tako da, upam, da ti je tale kratek video pomagal, da mogoče malo iz drugega zornega kota pogledaš na svoj brezplačnik, ki ga izpiliš, zato da bo za naslednje leto 2026 še lepše konvertiral. Če želiš torej eno tako bližnico in končno ustvariti en taki boljši napreden brezplačnik, bom pa spodaj pustila link do darila 2.0, kjer je celoten programček z vsemi predlogami, ki jih potrebuješ, tako vizualnimi kot vsebinskimi, da narediš res odličen brezplačnik. Tako da uživaj in lep dan! Hvala za tvoj čas in pozornost. Če ti je bila epizoda všeč, te vabim, da se naročiš na podcast na najljubši aplikaciji, kjer poslušaš podcaste in tako ne zamudiš naslednje epizode. Vesela bom tudi povratne informacije, kako ti je bila epizoda všeč in česa si želiš več. Hvala ti in naredi si čudovit dan.